Celjski mestni svetniki za državnega svetnika predlagajo magistra Marka Zidanška. S prikazovalniki hitrosti bodo zmanjšali hitrosti v okolici celjskih osnovnih šol. Začela so se jubilejna 25. Novačanova gledališka srečanja. V ženskem rokometnem državnem prvenstvu prvi poraz Mesnink. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Mestni svetniki Mestne občine Celje so na današnji izredni seji Mestnega sveta za kandidata za volitve v državni svet potrdili mestnega svetnika in pooblaščenca celjskega župana Bojana Šrota Marka Zidanška, sicer tudi predsednika Slovenske ljudske stranke. Zidanškov protikandidat je bil žalski župan Janko Kos iz vrst socialnih demokratov. Na današnji prvi izredni seji Mestnega sveta Mestne občine Celje je prisotnih 29 svetnikov izglasovalo dva sklepa. V prvem je Mestni svet Mestne občine Celje sprejel ugotovitveni sklep, da so bili na tajnem glasovanju v volilno telo za volitve člana Državnega sveta Republike Slovenije za predstavnike lokalnih interesov v peti volilni enoti izvoljeni naslednji elektorji: Sašo Farčnik, Sandi Krivec, Stane Rozman, magistra Darja Turk, Peter Pišek, Branko Vrdev, Srečko Erjavec, Romana Zabret, Brane Nezman in Maja Papič Lindič. V nadaljevanju pa je Mestni svet Mestne občine Celje sprejel tudi ugotovitveni sklep, da je bil na tajnem glasovanju za določitev kandidata za člana Državnega sveta Republike Slovenije kot kandidat določen magister Marko Zidanšek. Ja, gre za to, da je to prvi korak do volitev, ki bodo 22. novembra. V regiji izbirajo državnega svetnika, se pravi elektori. Tukaj govorimo o peti volilni enoti za volitve v Državni svet, tako da tudi ostale občine zbirajo seveda za elektorje, tudi postavljajo kandidate, tudi protikandidate in seveda potem bo na koncu odločeno, ko se seveda elektori zberejo na teh volitvah. Sicer je pa funkcija v državnem svetu kot predstavnik lokalnih interesov izredno pomembna, predvsem, bom rekel, tudi v teh časih, ko je nekako tudi država prav mačehovska do lokalnih skupnosti. Vemo, kako se moramo boriti za povprečnine, da smo v bistvu podfinancirani in bo treba malce bolj na glas povedati tisto, kar si naše občine, lokalne skupnosti seveda tudi zakonito jim pripada in to je tudi, bom rekel, funkcija predstavnika lokalne skupnosti v državnem svetu. Splošne volitve članov državnega sveta, predstavnikov lokalnih interesov bodo v sredo 22. novembra. Volili pa jih bodo izvoljeni lokalni elektorji. V okolici šol v mestni občini Celje te dni postavljajo prikazovalnike hitrosti, ki voznike opozarjajo, kakšna je njihova trenutna hitrost. Po doslej narejenih analizah njihova prisotnost zmanjšuje povprečno hitrost mimo vozečih vozil. Mestna občina Celje je za prikazovalnike, ki se napajajo s pomočjo celic, ki izkoriščajo sončevo svetlobo, odštela 19.000 evrov. Prometna varnost v okolici šol je posebej občutljiva tematika, eno večjih nevarnosti pa predstavljajo previsoke hitrosti udeležencev v cestnem prometu. Da bi zagotovili večjo varnost otrok in da bi voznike spodbudili k upoštevanju prometnih predpisov, smo na mestni občini Celje kupili 7 prikazovalnikov hitrosti. 4 smo postavili včeraj in že delujejo, 3 pa nameravamo postaviti v roku enega tedna. Prikazovalniki hitrosti veljajo za učinkovito preventivo za umirjanje prometa. Analize v nekaterih drugih slovenskih občinah, kjer prikazovalnike že imajo, so namreč pokazale, da se hitrost vožnje na teh lokacijah, kjer stojijo prikazovalniki hitrosti, zmanjša za približno 5 km na uro. In kot vsi vemo, je prevelika hitrost žal še vedno eden od glavnih vzrokov za nesreče, zato si na mestni občini Celje prizadevamo, da bi s preventivnimi ukrepi prispevali k izboljšanju prometne varnosti tako osnovnošolskih otrok, kot tudi vseh ostalih ranljivih skupin. In kje vse so oziroma še bodo postavljeni prikazovalniki? Od včeraj prikazovalniki hitrosti stojijo na 4 lokacijah, in sicer na Podjavorškovi ulici, na severni vezni cesti, na cesti na Dobrovo iz smeri Nove vasi proti mestu in na regionalni cesti Celje-Laško na Polulah pri bencinski črpalki.
V prihodnjih dneh jih bomo postavili še na 3 lokacijah, in sicer na Ljubečni, v Zagradu in na Ljubljanski cesti. Kaj pa je bil glavni kriterij za izbor lokacij? Prikazovalnike hitrosti torej postavljamo v šolskih okoliših oziroma na cestah, ki so prekomerno obremenjene, oziroma na tistih cestah, na katerih šolarjem, ki gredo v šolo ali pa iz nje, ni zagotovljena optimalna varnost. Skupna vrednost novih pridobitev, ki se napajajo solarnimi celicami, je 19 tisočakov. S premiero domačega gledališkega ansambla so se na odru gledališča Zarja v Trnovljah začela jubilejna 25. Novačanova gledališka srečanja. Gledalci bodo lahko na odru v Trnovljah vsak petek zvečer do 11. novembra spremljali komedije, ki jih je na natečaju izbral letošnji selektor, dramski igralec Domen Valič. 5 gostujočih gledaliških predstav je selektor Domen Valič uvrstil v tekmovalni program letošnjih 25. Novačanovih gledaliških srečanj. Na slavnostni otvoritvi minuli petek festival je odprla podžupanja mestne občine Celje magistra Darja Turk, pa smo spremljali premiero domačega Zarinega gledališkega ansambla komedijo Vinka Möderndorferja Na kmetih, ki jo je na oder režijsko postavil dramski igralec Vojko Belšak, sicer član ansambla SVG Celje. Komedijo so gledalci z navdušenjem sprejeli in zanimivo, obisk je bil presenetljiv. Do zadnjega kotička je občinstvo napolnilo dvorano, približno 40 obiskovalcev pa žal ni moglo v prepolno dvorano, kar se menda v Zarju še ni zgodilo. Bodo pa prišli na svoj račun to soboto, 21. oktobra, ko bodo Zarjani komedijo Na kmetih ponovili v izrednem terminu med ostalim programom Novačanovih gledaliških srečanj. Tako je bila otvoritev zaznamovana z resničnim uspehom. 25. Novačanova gledališka srečanja so tu, zastor se je nocoj dvignil z trnovoljsko premiero, torej domačo predstavo Na kmetih. Navdušeni smo na tem, da je bila dvorana nabito polna, kar dokazuje, da dejansko imamo, gojimo pravo kulturo, postavljamo nek standard v mesto in samo več tega še lahko želimo v prihodnjih dneh, ko poteka festival. In pričakovanja v naslednjih dneh programu? Ja, torej čakane še 6 gostujočih dejansko komedij letos. Selektor je izbral same komedije in jaz verjamem, da se bo publika res lahko nasmejala, sprostila in uživala o predstavah, ki so v sklopu letošnjih Novačanovih gledaliških srečanj. S premiero na otvoritvi letošnjih Novačanovih gledaliških srečanjih pa je bil seveda zadovoljen tudi režiser predstave, dramski igralec Vojko Belšak, ki je v znak priznanja prijel umetniško delo slikarja Mateja Čepina. Moram reči, da na koncu se je vse lepo izteklo, publiko sem spremljal tudi, tako kot vas, in mislim, da je bilo očitno, da so zelo uživali v predstavi, nasmejali so se, spremljali so predstavo pozorno, kar je bilo opaziti pri kakšnih detajlih, na katere niti mi nismo bili pozorni, pa so prišli do izraza. Tako da ja, na koncu koncev po dolge materiji študija, ker danes pač je tako, da smo vsi polno zaposleni in še imeti prostočasno dejavnost in z njo uživati in narediti na tak izdelek, kot ste ga naredili vi, kot smo ga naredili mi skupaj, je res nekaj posebnega in zato sem zelo vesel za današnji večer in mislim, da nam je uspelo. Predstavo domačega trnovskega gledališča, kot je to običaj, občinstvo na Novačanovih srečanjih ni ocenjevalo. Je pa komisija občinstva podelila naziv igralec večera. To priznanje je pripadlo Tari Prodnik za vlogo Maričke, ki je svoje umetniško delo podelil slikar Jure Godec. Naslednji dan, v soboto 14. oktobra, pa je bila na programu že prva tekmovalna predstava. Komedija Nela Simona Govorice, gledališča kulturnega društva Janez Jalen iz Notranjih Goric, v režiji Nine Šorak, v kateri je komisija za igralca večera izbrala Lucijo Alič za vlogo Klere Ganc. Igralki je nagrado svojo umetniško sliko podelila celjska slikarka Amina Kolarič. V nadaljevanju pa bomo še videli gledališčnike iz Štandreža pri Italijanski Gorici, gledališče Toneta Čufarja iz Jesenic ter loški oder iz Škofje Loke. Na zaključku 11. novembra bodo razglasili najboljšo gostujočo predstavo po oceni občinstva.
selektorjem Domnom Valičem pa bodo v nedeljo 5. novembra izvedli tudi celodnevno gledališko delavnico za igralce. Več o letošnjem Novačanovem gledališkem festivalu pa v reportaži v minutah za kulturo na televiziji Celje. V petem krogu ženskega rokometnega državnega prvenstva so rokometašice ženskega rokometnega kluba z Dežele na svojem igrišču z 21-24 izgubile proti Mlinotestu iz Ajdovščine. Za Celjanke je bil to prvi poraz v novi sezoni, za Ajdovke pa prva zmaga v letošnji sezoni. V prijetnem nedeljskem večeru so dekleta z Dežele dobila obisk z goriškega konca Slovenije. To je bil dvoboj lani tretje in četrto uvrščene ekipe državnega prvenstva, ko so si bron okoli svojih vratov povesila celjska dekleta. In tudi tokrat smo imeli kaj videti. Dekleta so zrežirala lepo rokometno predstavo. Celjanke so bile do tega kroga neporažene, Ajdovke še niso zmagale. Srečanje se je začelo v tem slogu. Tempo so diktirala dekleta Sebastijana Oblaka. Povedla so s 6 ter nato tudi s 7-3. Varovanke gostujočega trenerja Aleksandra Lapajneta so jih ujele na 8. Polčas se je končal z izenačenjem na 9. Obe ekipi sta bili v prvem polčasu precej nervozni. Poznala se jima je pomembnost tega dvoboja. V drugem polčasu smo gledali igro gol za gol. Nobena od ekip vse do končnice ni ušla za več kot 2. V zaključku so bile bolj zbrane in srečne Mlinarke. Ko je 2 minuti pred koncem Maja Svetik zadela za +4, in je na prestajanje 2-minutne kazni na klop morala Tajana Šauperl-Ilič, je bilo jasno, da sta obe točki že na ajdovskem avtobusu. Katja Čerenjak je v zadnji minuti omilila poraz, semafori ob koncu srečanja kazal rezultat 21-24. Mesninke tokrat nikakor niso našle odgovora na ajdovsko obrambo 4-2, izgubile so preveč žog in to je bil enostavno dan, ko se prevečkrat niso našle poti do nasprotnikovega gola. Ja, pri 4-2 je treba zelo veliko letavati, mislim, da smo bile zelo statične, ni bilo hitrosti in so nas ustavile. Ja, res je, to 4-2 smo ta teden trenirali, je res, da je zelo, zelo naporna obramba, pač jaz sem imela zdaj zadnjih 10 minut krče, nisem mogla več igrati. Ampak ja, mislim, da je bila ona 4-2 obramba na koncu prvega polčasa, tista, ki je prevesla malo tehnico na našo stran. Dobro smo odigrali, pač poklopali se nam je. 30 let mi sem igral jaz za Aero Celje v tej dvorani. Sem šel emotivno v to tekmo in s prijateljem Oblakom sem želel odigrati eno dobro tekmo. Načrt smo imeli, da bi ustavili izredno kvaliteten protinapad. Regnerjeve po analizi tekem prejšnjih smo videli, da je to kar tretjina ali pa še celo več zadetkov se dosega iz hitrih centrov, iz protinapadov. Punca štarta že takrat, ko pomisliš, da bo streljil na gol, je ona že na polovici igrišča, tako da smo praktično cel teden trenirali sam, kar je smešno, sam tako je bilo vračanje v obrambo. In potem drugi element je pač kot Deletova in Vrček igrata nekakve vrste moški rokomet in je težko to zaustavljati. Želeli smo vsi, da bi z neko normalno obrambo ustavili, sam smo videli, da ne bo šlo in smo potem tisto, kar smo tudi planirali 4+2, da smo jih mačke utrudili, da niso več mogli s tako silo napadati, ker so res težko zaustavljive. In potem se je tudi napad njihov ustavil in so sledile mnogo izgubljenih žog. Pač oboji smo grešili, izgledalo je kot da se bojimo zmagati in eni drugi. Sam na koncu potem smo se povlekli nazaj in tudi te dve punci, ki so res dobre, niso imeli več moči, da bi prelomile potem spet tekmo. Zdaj sem že upozoril, povedal sem, da je Ajdovščina dobra ekipa. Danes se mi je vrnila še ta levi bek, prej so imeli res dosti poškodovanih. Mi smo sicer se pripravljali cel teden na to globoko obrambo, ampak žal na treningu je vse šlo. Tu na tekmi videli ste, da punce res dobro igrajo, da so agresivne. Naredili smo res ogromno tehničnih napak. Ekipa je naša dosti nova, to sem povedal že pred sezono. Do zdaj še res vidi se, da smo se vsako tekmo matrali, sicer zmagali. Lejte, vsaka tekma se kdaj zgodi, da odigra slabo. To pomeni še samo motiv za naprej, da bomo delali boljše, še več trenirali. Klara Hrovatič je zbrala 10 obramb. V ajdovskih vratih je imela svoj dan Milena Petković. Ustavila se je pri številki 14. Manca Jurič je za Mlinotest zadela 7-krat, Katarina Regner za Deželo 6-krat. Celjanke s 3 zmagami ostajajo 4., v naslednjem krogu pa jih ne čaka nič lažje delo.
v soboto 15 do 18 igrajo drugi zaporedni derbi, odhajajo v Zagorje ob Savi k slovenskemu podprvaku in neposrednemu konkurentu za drugo mesto v letošnji sezoni. To je spet nov derbi, imamo en teden časa, da se na njih pripravimo. Jaz verjamem, da bomo šli v Zagorje maksimalno pripravljeni in če bo to dost, da iz Zagorja vzamemo dve točke, bom jaz zelo zadovoljen. Žalčanke so v tem krogu prvič v letošnji sezoni zmagale, na Obali so bile s 30 proti 15, boljše od novinca med elito športnega društva Jadran Hrpelje Kozina. S tremi točkami so trenutno na šestem mestu, v naslednjem krogu pa v soboto ob 19. gostijo Ptuj. Čestitam za čudovite prenose, upam, da boste še naprej nadaljevali v tem slogu. Srečno! Jutri bo večinoma sončno z dopoldansko meglo. Čez dan bo začel pihati jugozahodni veter, na Primorskem bo oblačnost naraščala. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 9, ob morju do 12, najvišje dnevne od 19 do 23 stopinj Celzija. V četrtek bo na zahodu zmerno do pretežno oblačno ter ponekod tudi megleno, drugod bo sončno. V petek bo na vzhodu sončno, drugod večinoma pretežno oblačno. Predvsem ponekod na Primorskem bo občasno rahlo deževalo. Oba dneva bo pihal jugozahodnik. To so bili torkovi dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala za pozornost, lep večer in nasvidenje.